Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak suspe, kdo vam laže, komu sploh ne smeš verjeti. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci, dober večer v oddaji v petek, kdo vam laže, z mano je dolgoletni raziskovalec slovenskih arhivov, en najbolj produktivnih avtorjev knjig, Igor Omerza, dober večer. Večer, hvala za vabilo. Zdaj, preden greva na te najbolj aktualne dogodke, deva pač par stvari povedati o teh dokumentih, ki se zdaj pojavljajo, ne, čisto na splošno. Vi ste po moje v arhivu, so samo oni, ki so tam zaposleni več časa bili, pregledali vse tisto, kar je ostalo. Ne. To ne smemo pozabiti, da je okoli 90% bilo uničenega. Ne. Več, ne. Mislim, na splošno je bilo verjetno 90% uničenega. Ampak bolj, ko se bližamo letu 90, več je uničenega. Recimo, bom povedal en primer iz te moje knjige Okučano. Ne? On je leta 79-80 dobil okoli 1500 strani v pogled. 1300 strani. In jaz sem mogel selekcijo delati, nisem mogel vse te strani spraviti v knjigo. Leta 87 sem najdel pa od 1200 poročil političnemu vodstvu Slovenije, ker je bil on na vrhu takrat, sem dobil mogoče 3 dokumente. Se pravi, tukaj govorimo pa že o promilih. Ne? Bolj gremo k koncu režima, bolj so stvari uničene. Vse vemo, da so marca, aprila, do maja še uničevali leta 90. Še 16. maja, ko je prisegla Demosova vlada v parlamentu, so uničevali, oziroma v količju, pretežno so v količju vozili, papirno kašo so spremljali. Tudi kuril so in skratka, vse možne načine so uporabljali. So pa vsi ti dokumenti, ki pa so ostali, ne, so pa potrjeno avtentični. To zdaj bo rabila za nadaljevanje. To ni neki ponarejenega, nobeni dokazal, da to ne bi bilo avtentično. Ne. Absolutno. Posebej ta, o katerem je govora, se pravi centralna aktivna evidenca CAJE, ki je v arhivu, uradni dokument, tukaj gor je milijon posameznic in posameznic z imeni, priimki, imena očeta, mame, podatki o stanovanju, rojstvu in potem ali so bili kazensko, po javni kazenski zakonodaji, ker preganjani, ali so bili sodelavci UDBE, viri UDBE, neregistrirani viri UDBE, ali pa so bili nadzorovani. Ne? Se pravi, tega je več kot milijon je teh ljudi. Z vsemi podatki, vse podatke, ki sem jaz gledal, primeril, potem, ker sem iskal, seveda, kdo se skriva z določenimi imeni, a se te imena pojavljajo potem tudi v UDBA.netu, kot se reče popularno, ne? Vsi ti podatki se skladajo. To je nemogoče falsificirati. To je nastajalo od leta 46. Ne? Je UDBA to, so vtipkavali, potem so dali elektronsko obliko, danes imate to v arhivu, imate na računalniku elektronsko. Imajo tudi fizično te mikrofilmske žepke, ki so na vsaki strani po 100 strani, na vsakem takem mehnem žepku je po 100 strani, na vsaki strani je recimo po 50 imen in to je takle kupčak, ne, je tudi fizično tam prisoten, ne samo v elektronski obliki. No, se zdaj greva na najbolj aktualno temo, to je zdaj naša kandidatka za evropsko komisarko v Evropski uniji, Marta Kos, ki se na tem seznamu pojavi pod kodo 1414 tisoč, ne? 14 tisoč, potem pa še sledi 05448. Se pravi, to je njena osebna številka, 14 tisoč pomeni splošna številka, to pomeni, da so to stalni viri na zvezi SDV, 14 tisoč splošna, potem pa vsak še ta ima pa potem še svojo številko. Ne? Njena številka je... To je neka identifikacija. Tako ne? Je, ne? Ker 14 tisoč je splošna navodilo ali pa splošna opredelitev, potem sledi pa še za vsakega posameznika
recimo številka, ne, kot sem rekel, 5.448. Ker imamo še nekaj takih zanimivih, recimo, ne, ki sem jih in spremerjavo in ravno tako se nahaja v tem centralni evidenci. Ne, recimo 14.000, pomišljaj, 05883, kodno ime je Gane, pri Martiko vzhodnega imena ne vemo, pravo ime je Anton Grizold, recimo. Potem 14.000, pomišljaj, 0406, kodno ime Semjon, pravo ime je Anton Bebler. Potem 14.000, pomišljaj, 03741, kodno ime Užičan, pravo ime Marjan Sedmak. Potem recimo 14.000, 03684, pravo ime Uroš Lipušček, ne vem kodnega imena, recimo. Ne? In potem recimo še zadnji, ki je tak, mogoče malo bolj znan, tega je še velik, sem jaz najdel teh kodnih in pravih imen, potem primeril z tem cajem in videl, da se vse sklada. Ne? Je pa recimo 14.000, pomišljaj 05287, Ahil, pravo ime Drago Flis. On je recimo prav tako bil določen, da naj bi šel na Deutsche Welle. Ne morem iz dokumentov ugotoviti, da je resnično šel na Deutsche Welle ali ne. Ker Deutsche Welle so zelo, zelo spremljali naši odboci. Zdaj, da bo da razloživa gledalcem, se pravi, če imaš kodno številko, ki se začne 14.000, ne moreš reči, jaz sem, mene, sem tukaj zato, ker so me spremljali, sem tukaj, ker sem slučajno kaj povedal. To so bili sodelavci Udbe oziroma informatorji. Imamo dvoje tistih, ki so vedeli, da so da delajo za Udbo. Ne? To so registrirani viri in pa registrirani sodelavci. Jaz jih imenujem konfidenti, ker so vsi zaupniki, ki so delali za Udbo, sodelovali z Udbo. Ampak pravilno je, rekel strokovno, da rečemo, da so viri in sodelavci. Ne? Vir je nižja oblika, ker samo poroča, sodelavci pa tudi aktivno deluje, kakšne dezinformacije šir, sodeluje v kakšnih atentatih, celo opazuje kakšne ugrabitve in tako naprej, ali pa opazuje okolico, ker se bo ugrabitev izvršila, ne, so zelo aktivni, proaktivni, a meja je precej tenka. Ponovat tudi viri, če so sposobni, če se izkažejo, napredujejo sodelavce. Ne? Zdaj, to, zato, da rečiš, se pravi, ni mogoče, da bi nekdo imel oznako 14.000 in bi rekel, ne vem, da sem sodeloval. In če greva konkretno na Marto Kos, ona je pisno poročala, če jaz prav razumem. Jaz sem to bral, jaz tega ne vem. Uh-huh. Jaz sem bral del reporterju, to je en, so povzeli en strč članek iz Požar reporta izpred 2 let, da je dobila ona, da je njena neka kolegica, prijateljica, soplavalka, je imela javko tle nekaj v Sloveniji. Verjetno kje na Štajerskem, na Koroškem, ne vem, tega ne vem. In ta pisna javka, na ta javko je Marta Kos pošiljala sporočila iz Deutsche Welle, ki jih je potem, ne vem, jih je prišel iskati, ali se ta soplavalka Martina dobila z njim. Ona je predala ta poročila v zaprtih kuvertah, so prihajali njeni naslov, ona je predala temu Stojanu Cilonu, ali kako se že piše, in on je bil dejansko mariborski udovod. Jaz ga imam celo v knjigi od Belce do Velikovca, ali ko sem zbudil bolj bombo, nastopa ta udbovec. Ne? Tako da to je dost verjetna zgodba zgleda. Seveda, jaz nisem tisti, ki sem to napisal, ampak mislim, da stvar zgleda, meni se zelo verjetna in da drži. Zadnji zapis je iz leta 87, če se ne motim, izpis. Zadnji izpis Udbaneta, ažuriran, da tako rečem, ki je nastavil leta 46, ne? To je desetletje je nastajal ta tako imenovani Udbanet, oziroma centralna, najprej se to imenuje centralna abecedna, potem v končni fazi centralna akcijska evidenca, se ni važen. Nastaja od leta 1946. Se pravi, to je glomazen dokument. Ampak hoče reči, 87 je ona upisana noter, kaj se je potem z njo zgodilo, pa ona ne vemo. A je napredvala, recimo, ko je šla na Deutsche Welle, je zelo verjetno, da je postala sodelovka. Če bi imeli mi iz leta 90 še izpis, se pravi najbolj ažuriran izpis, potem bi lahko videl, ker potem ti daje še dodatno šifro, ne, 50.000 in še nekaj, če si sodelavec. Ne. Tako da tega ne vem, ne morem vedeti, jaz tudi nobene dokumentacije ne, nisem našel. Mogoče sem jo najdel, pa ne vem, ker je s kodnim imenom, ker registrirani viri imajo kodno ime. In potem, ko ti vidiš kodno ime, ne veš, kdo se za njim skriva. Če imaš veliko dokumentov, včasih lahko ugotoviš, da se skriva za kodnim imenom. Recimo, jaz sem imel primer enega arhivarja, veliko dokumentov, nisem nikakor mogel prijeti do tega, kdo to je. Sem videl, da je zamejski zgodovinar, ampak ni edini. Ne? In potem pa kar naenkrat piše v enem dokumentu v Udbovskem, ja, arhivar je pa napisal članek v tem in tem časopisu, tega dne, po tem in tem naslovom.
Potem greš časopisno čitalnico Nuka, pogledaš in tam je podpisan s pravim imenom in priimkom. In potem sem še preveril to v Udbanetu, se pravi v tem CAE-u in je imel šifro ta pravo, ne se pravi konfidenta. Tako lahko potem po primerjavi prideš do... Ampak že to, da si noter v tej evidenci, je jasno, da si bil, ne glede na to, imaš kakšen dokument, se najde ali se uničeni, se ve, da si ti bil po 14 tisoč, si bil na zvezi in si imel zvezo, zaupno, tajno zvezo z SDV oziroma z ponaredelo Udbo. Ja, moramo... Slovensko tajno politično policijo slovenskega komunističnega vrha. Ki je bila popeta sveja tudi v Jugoslovansko preko Beograda. Ki je imela uradni naziv SDV, ne? SDV, seveda. Tako, zakaj to poudarjam, ne? Ker zdaj Marta Kos demantira, da bi sodelovala. Zdaj, lahko se gre tukaj na semantiko, ne? Nisem sodelovala z Udbo, ne? V resnici sem SDV-jem, ne? Okay. Nisem bila sodelovka, ampak sem bila informator, ne? To so vse možne igrce, da bi se izognila, ampak glede na to, kar ste vi raziskali, je... ona vedla, da sodeluje z tajno policijo. Absolutno, ker vse, jaz sem pregledal tisoč in tisoč dokumentov in v nobenem dokumentu, kjer se pojavlja vir, kot vir v naslovu, v glavi se vedno pojavlja vir, kdo ga ima na zvezi in vedno to vidiš, in kdo mu je poročal in vedno vidiš, da so bili oni na zvezi z SDV-jem, da so za to vedeli, ne? Da ni bilo to, da oni tega niso vedeli. Imaš pa neregistrirane vire, za katere pa ne veš, ali so vedeli ali ne. Ker nimajo niti kodnega imena, ampak recimo nekateri neregistrirani viri, kot recimo Mitja Gorjup, so bili vele ovaduhi, ne? Vidiš iz dokumentacije. Nekateri neregistrirani viri so pa celo zavračali sodelovanje z Udbo. Tako da neregistriran vir brez dokumentacije ne moreš trditi, da je bil na zvezi, da je zavestno delal za Udbo. Pri registriranem viru pa sodelavcu registriranem je pa to popolnoma jasno. Vse dokumentacije, ki sem jaz pregledal v teh 15 letih. No, to je toliko pomembno, da razčistimo, da ne bi zdaj mediji nekako poskušali to negirati. Seveda je pa treba vedeti ta del, kaj je to. To je bila tajna politična policija, ki je še v 80-ih, tudi poznih 80-ih, izvajala tudi umore še, ne? Ali pa sodelovala, ne, pri umorih. Ja. Recimo, poskus umora Štedula je sodelavc Mariborske Udbe, kamer je očitno sodila, glede na ta zapis v reporter, oziroma požar reportu, tudi, da je ona delala za Center službe državne varnosti Maribor, ne, je preko svojega sodelavca Hanzija, Milana Doriča, ne, jim je poročal, kako se giblje Štedl, kakšne dnevni red na Škotskem in potem so poslali morilca Udbovska. Se pravi, sodelovala pri umoru. Sodelovala je pri umoru Hadrija, februarja 90, v Bruslu. Ker je ona poročala tudi o Hadriju, njeni sodelovci so poročali o Hadriju, kaj slovenski, ne? In potem ga je srbska Udba ubila v Bruslu, oziroma zvezda. Tem piše Spasič, ne? V svoji knjigi Lisica je spregovorila, Podlasica je spregovorila. Je bil tudi pri meni intervju s naredil z njim. Smo rekli, da ga bomo ponovili, zdaj, ki je aktualno. Ja. Ampak to je pomembno, za javnost je to pomembno, ne, da, ker ljudje mislijo, zdaj pa tudi mediji predstavljajo to Udbo oziroma SDV malo da ne kot neko humanitarno organizacijo, ki je pomagala. To je bila do zadnjega izdihljaja, ne, pa še potem kasneje so sami ljudje v bistvu v funkciji nadzora, rečemo temu, ne partijcu oziroma tistih, ki so bili nevarni takratnemu režimu. Ne? Ljuba Sirca so nehali zalezvati maja 90. Ne? Recimo. Maja 90 so nehali zalezvati našega znanega emigranta Ljuba Sirca, ki je živel v Angliji. Ne? Ja, in se postavlja vprašanje, ne? 87. leta je to, se pravi recimo, da je ona bila študentka, takrat smo tisti, ki smo bili že kar precej čutili, da je konec to državo, ne, še začeli že burno dogajanje, ne, pa ti vsem pristaneš kot študent, da dejansko verjetno je kolege, študente o njih poročala, ne, se kaj drugega verjetno... Zna biti, ne. Pač tam, ker si gibala, tam iz tega je poročala, iz tega miljeja, to je jasno, ne. Zdaj, ona bi se lahko na nekaj rečin rešvala s tem, ker Udba je bila pretežno tajna politična policija.
En del je pa tudi obveščevalna služba, normalna. Ne? So tudi gledali, kdo obveščevalci prihajajo, oni so kontrolirali obveščevalci v tujini. Bi lahko rekel, če si bil obveščevalec, potem pa to ni sporno. Ne? Ampak potem je ona mogla to povedati. Mogla priznati, da je... Bi, ne. Sem delala, ampak sem delala obveščevalno in bi povedala, kaj sem obveščevalno delala. Ne? Ne? Recimo, to bi njo lahko rešilo, ne, tega. Ampak če je imela ona pisno javko, na katero je poročala, kaj se dogaja na Deutsche Welle, iz tega analiza struna, ki je imam tukaj, ne, operativna obdelava struna, to je operativna obdelava Lampret Alojza, ki je bil šef slovenske sekcije na Deutsche Welle, se vidi, da je udba Deutsche Welle zelo politično pokrivala, ne obveščevalno. Kaj se dogaja, kaj govorijo imigranti, kaj govorijo o teh oddajah, kaj govorijo proti samopravljanju socializmu in tako naprej. Ne? Kaj imigrantski krogi, se pravi, politično, ne, razmišljajo, delajo v okviru tega Deutsche Welle. Ne? Se pravi, to je bila tipična politična policija za okvir Deutsche Welle. Ne? Če bi pa oni recimo spremljali nemško obveščevalno službo, bo to lahko obveščevalna dejavnost. To je pa iz tega dokumenta se točno vidi, ne? To je dokument iz decembra 86, ne? Ja. Mlajši, kot je ona šla v Deutsche Welle, tako da ni tukaj noter, seveda ne more biti. Ampak to se jasno vidi, Deutsche Welle je bila zelo prestreljena, ker so tja hodili sodelavci iz Slovenije, tudi med sebojna zmenjava RTV, Deutsche Welle, in vse to so šli seveda udbovski viri ali udbovski sodelavci v Nemčijo in so poročali. Je praktično je bilo... Politično poročali, ne obveščevalno. Nemogoče, da bi šel gor, pa ne bi poročevalč. Če je RTV po izmenjavi poslala na Deutsche Welle nekega svojega človeka, je bil on seveda je bil prej inštruiran od udbe oziroma angažiran, da bo poročal, kaj se politično tam dogaja, kaj govorijo, kaj dela ta Lampret, ki je bil šef sekcije. On recimo prihaja v Ljubljano in intervjuje Kocbeka, ne, leta 1974, da ne govorim, sem dan, to so celi zapisi, kaj so se pogovarjali, ker so prisluškovali Kocbeku v stanovanju, ne, in so s tem tudi Lampretu prisluškovali. Skratka, to so bile čisto politična poročila, ne obveščevalna. In še enkrat, da preden greva na celo, sicer iz istega, isto temo, ampak tudi druge ljudi. Zdaj tako, nekako mainstream ali pa te, bomo rekli, vladi podvrženi mediji poskušajo nekako tako prikazati, ta udbanet pa te se z nami, to je kar nekaj, to je Janša napisal v kleti na tipku, vse ni bilo tako hudo in tako naprej. Ne? To ni res, ne? Ta dokument je bil že na sodišču. So že imeli neke sodne spore okoli tega, kdo je bil konfident, kdo ne, kdo je sodeloval, s kom. Malo sem pozabil, je bilo na sodišču in so pričali iz arhiva in se je to vzelo kot dokaz, da so te, ki so govorili stvari, ki so te potem tožili, da so imeli oni prav, ker so iz tega dokumenta črpali. Ker je to verodostojen vir, ne? Tako je verodostojen vir. In če recimo Marta Kos ali kdorkoli pravi, da je to ni kredibilen dokument, potem mora povedati, zakaj ni kredibilen. Zakaj je to falsifikat? Kako je možno falsificirati milijon imen za imeni in priimki, datumi rojstva z vsemi očeta, mame? Kako je to možno falsificirati? To je nastajalo 76, več kot 50 let je ta dokument nastajal. Ne? Od leta 46 do 90, to je 44 let, ne? Je nastajal ta dokument. So te vtipkavale, te boge udbovke, ne? Po nekih naročilih, po nekih seznamih se je to vtipkavalo. To je delal peti ali četrti pa deseti oddelek, zdaj se je to spreminjalo, ne? Kdo je kaj počenil, ampak to so udbovci delali te dokumente. Ne? Ta dokument, pardon. Tako to, da zdaj smo ta aktualni del okoli udbe in okoli virov, sodelavcev, informatorjev, jaz mislim, da je tukaj ni sporno. Jaz Marto Kos pozivam, da če misli, da to ni res, kar je bilo tukaj povedano, smirno lahko toži, smo že navajeni, pa bomo na sodišču dokazovali verodostojnost teh dokumentov. Mislim, da bilo to tudi prav, ne, če jaz že tudi. Tako pravim. Ne, mene je hotel Jože Pirjevc tožiti, ker sem objavil, da je bil, objavil sem dokument, ker piše, da je bil zaupnik italijanskega Digosa, se pravi njihove tajne politične, ne, službe. In me je hotel tožiti, sem rekel, ne, tožite mene, tožite tiste, ki so ta dokument naredili, tožite te udbovce, najte udbovce, nekateri so še živi, ne. Recimo,
tole analizo, ne, ki struna, ne, 20 strani, se pravi Deutsche Welle, je napisala Danica Ros Biščak, ne? Rost Biščak, pa ne se poišče ta ženska, pa ne pove, ker ona je to spremljala Deutsche Welle, ne samo do leta 86, tudi naprej. Naprej, ja. Pa ne pove, pa ne poišče Ivan Eržena, ki je bil še futbol še živ, pa ne poišče Štefana Tepeša, ki je še živ. Je kot pomočnik vse je vedel, vse, on je poznal vse konfidente Udbe, ne? Pa ne njega, pa ne tega Stojana, kako je že Cilona, ali kako se piše Udbovca, pa ne ga dobijo, pa ne ga vprašajo. Razumete? No, evo, ena provokacija, Marta Kos, vi ste bila sodelavka tajne politične policije, zavestno ste ovajali svoje kolege, evo, in tožite me, če to ni res, z veseljem se bomo na sodišču povabili vse te priče. Upam, da ne bo predolgo trajalo, da bodo še lahko prišli, pa bomo pogledali tudi v arhiv. In mislim, da bi bilo prav, in da ni prav to, da recimo človek reče, ni res. Ne? Kako ni res, zakaj ni res, je treba povedati. Ne? Da je nekredibilen dokument. Zakaj ne je kredibilen? To ne razumem. To je najbolj kredibilen dokument, ne? Ker je ne mogo, ti lahko en posamezen dokument, bi še lahko falsificiral, ali pa krajše dokumente. Ne moš pa falsificirati, ma, to ne vem, koliko je tisoče in tisoče in tisoče strani imen in priimkov, z vsemi podatki, ne? Osebnimi. To je ne mogoče falsificirati. Včeraj ste predstavili novo knjigo v seriji, koliko, 25, sicer pa rečemo neke vrste zbirka Velikani Udbe, ne? Ja, jaz imam zbirko Velikani Udbe, Velikani samosvitve in Udba, ne? Uh-huh. In prva je bila Ciril Žebot, Peter, kodno ime so ga spremljali, potem je bil Bučar, Francej, ki so ga spremljali kot Tikveš, ne? Ker je primerno ime, ker Tikva je Bučar, ne? Potem je bil Jože Pučnik, ki so ga spremljali kot pseudomarksista, potem je bil Igor Bavčar, ki so velikan, smo svite, ki so ga spremljali v obdelavi Deviacija, no zdaj prišla pa še ta knjiga Franci Jeza, Separatist, ki je živel, zdaj pa sam na kratko, parih stavkih, da povem. On je pozabljeni in največji idejni slovenski osamosvojitelj. On je leta 48, on je bil v osvobodilnem gibanju, on je bil zaprt v italijanskih, nemških taboriščih, ki je prišel po osvoboditi postal novinar slovenskem poročevalcu in je bil nezadovoljen stalinistično, on je bil demokrat po duši in je bil nezadovoljen, pa ni bil iz tega emigrantskega breku, miljeja, ki so smerili fašistična emigracija. On je bil iz OF-ovskih krogov, ne, in ni prenesel tega stalinistične diktature v Sloveniji in je pobegnil 80. leta v Trst. In že od leta 46 se mi zdaj sumljiv, ga spremljajo, ko pobegne v Trst še bolj, ne, in do smrti ga spremljajo. Ga hoče tudi ugrabiti, jim ne uspe, prav Udba zaradi njegove preganjavice ga nismo mogli ugrabiti, ne, jim je žal, ne, na srečo njegovo, ne. In on je v Trstu tolku po nedemokratičnem sistemu v Matici, v Jugoslaviji, po Titu, po njegovom razkošnem dvoru in seveda tudi predvsem pa je bil brezkompromisen, zauzemu se je brezkompromisno za samostojno Slovenijo. V nikakršni povezavi. Samostojna slovenska država. Ker si, recimo, Žebot je bil že bolj politik, je že gledal, pa tudi Lambert Erlich, ne, ki je bil pravzaprav oče slovenske države, saj da je prvi neko okvir naredil, so vsi mislili, da smo mi premehni, da bili sami. Vedno so iskali neke povezave z drugimi narodi, rekel, če to ne gre, potem pa sami. Ne? On je pa rekel, ne, sami, absolutno sami. Ne? In danes smo mi v povezavi z Evropsko unijo in z NATO in smo zdaj varni kot buberk v loju, ne? Zdaj bi pa nekateri levičari ali levica bi šli pa ven. Ne? Mislim, ker je bila pa glavna težava, recimo tudi Borisa Pahorja kot Primorca, pa Primorcev, da je treba ostati v Jugoslaviji, ker nas bojo drugače pohrustali naši sosedi. In zdaj smo to naredili samostojno državo, smo se vklopili v te asociacije, ki smo varni, ne? Zdaj se pa neki pametnjakoviču pojavlja, da moramo ven iz teh asociacij, predvsem iz NATO. Bi bila pa povezava z Balkanom nazaj, ne, verjetno. Ne moramo, hvala Bogu Hrvaško. Ja. No, torej, Franc Jeza, velik Slovenec, nepoznan, zelo nepoznan. Knjiga govori, se pravi, o tem, kako ga je Udba spremljala. Tako. Zalezovala, šikanirala, hotla ugrabiti.
preprečevala, da bi kakšno službo dobil, je bil v zelo težkih razmerah, tam živel v Trstu, ne, v ustanovljenih občinah, se celo potem v Trstu poročil in tako naprej. Imel hčerko, oziroma, ker ni mogel imeti svojih otrok, je eno hčerko posvojil. Lepa zgodba, družinska, ne? Ampak vse je dal za te svoje ideje, pravzaprav te osamosvojitvene ideje. On celo prav o slovenskem denarju govori, ne? Ker pravzaprav nihče ni v tem govoril od emigrantov. Vse govorili so o Sloveniji, ampak take podrobnosti, kot je denar, recimo, ne? Pa ni šel praktično nihče. Ne? Jaz sem prvi v Sloveniji to leta 1988 začel za zahtevo po slovenskem denarju. Ampak znotraj Slovenije, pa javno, ne? On je tudi javno v tem pisal, ampak seveda, to je pronicala v Slovenijo in imela vpliv. Imela vpliv na osamosvojitvene težnje slovenskega naroda, 100%. Ker je Franc Miklavčič, recimo, je na osnovi tega, kar je bral pri jezi, je napisal v svoj dnevnik program samostojne Slovenije. V dnevnik, ne javno. In ko ga je Udba najdla, je za tega dodatno sedel. Ne? Zemljaričeva Udba, ki je potem dobil državne časti, ki je zaprl osamosvojitelja Franca Miklavčiča, mislim. In itak, preganjali se vse osamosvojitelje Udba. Tudi, če si v zasebnem krogu rekel osamosvojitev, so te lahko zaprli. Ja, in smo prišli do vlade, pod katero se z vojaškimi častmi pokopavajo velikani Udbe, zdaj, če smo... giganti, velikani, seveda. In giganti slovenske protiosmosovitelje, Zemljarič, sigurno. Ker je preganil slovenske osamosvojitelje, ne? Kjer je mogel s svojo Udbo. Pa po vašem mnenju, zakaj? Ne, jaz ne razumem leta 2023 ali pa 2022, da je že to bilo, 23 mislim, da, zakaj bi to naredil, razen da bi morda nekomu nekam zlezel, če se malo ne sram, ne temu mogoče ali kjermu, ne? Recimo, za Šinego je dal predlog Šiftar, ne? Zapravo, Kučanov... Sekretara, kar, ja. Intimus, ne, bi poreče. Kabineta, ja. Ja. In očitno vlada pač, mislim, dati vojaške časti, zdaj pustimo zdaj Zemljariča, itak je katastrofa, ampak dati vojaške časti zadnjemu premjeru slovenske vlade, propadle socialistične slovenske vlade, da je vojaške časti. Pa kaj, a smo mi kontinuiteta prejšnje države? Nismo, ne moramo biti, ne smemo biti. Ne? In to je rušenje slovenske državnosti. Pa ni samo to, pogledajte, muzej osamosvojitve ukinila ta vlada. Pa kjera vlada na svetu bo rušila muzej svoje lastnega nastanka, ki je treba to paziti kot punčico svojega očesa, vzgajati ljudi v tem duhu, da bo ta država obstala. Ta svet ni kar tako, da mi zdaj pa skozi imeli svojo državo, pa imeli skozi narod eno večjo moč po tem svetu. Ne? Če se tako obnašati, ne? Pa dan spomine na žrtve komunistične nasilja v Kin, mislim. Pa rdeča zvezda, recimo. Za nekoga je velik simbol, pomemben simbol, za nekoga je simbol zločina. V redu. Ne vsak svojo mašo govori. Ampak na državni proslavi, da pride na oder Svetlana Makarevič in z rdečo zvezdo na državni proslavi in sproši seveda pri mnogih ljudeh odpor, ne? In cel državni vrh ostane in ploska frenetično. Je pa kam smo prišli? Kam smo prišli? Konec koncev, ne glede na rečemo, na drugo svetovno vojno, je rdeča zvezda bila simbol okupatorske jugoslovanske armade v 90-ih. Pa kakšne zločini so bili narejeni po to zvezdo tudi, ne? Je bil tudi narejen nek, rečem, ni vse negativno, ampak za nekateri je to črna rdeča zvezda nek simbol ubijanja zločinov, ne? In zakaj te ljudje dražati? Zakaj na državni proslavi? Jaz razumem, če grejo borci za rdečo zastavo, ne grejo partizani, če hoj. To ni zame za sebe, problem. Ne? To zame ni problem. Problem je, če država kot taka pa ne more razdeliti ljudi. Ne? Zakaj? Ta rdeča zvezda v nas razdvaja. Se sama Makarovičeva prav. Jaz v komunizmu bi pluvala po rdeči zvezdi. Zdaj pa za naš, ne? Sem pa... Provocira, ne? Malo zlobno se obnaša, ker to deli ljudi, ne? To ni... Meni se to ne zdi...
Prav je, da smo razdeljeni politično. Sej to je v vsaki državi. Sej to smo se borili, da vsak suma, ampak mora biti neka demokratična razprava, pa ne more država potem, rekel, ploskati nekemu simbolu, ki razdvaja. Ja, kjer je celo vrsto, rečemo, svojcev, ki danes ne vedo, ki so grobovi njihovih sorodnikov, prednikov. Ki so bili ljudje, ki so imeli na kapi rdečo zvezdo. Ne? To je težava. Ne? So pa tudi lahko svetle točke. Ne rečem, ampak zakaj razdvajati? Ja, sam, zdaj bom jaz tako malo bom sicer pretiraval. To je tako, kot zdaj, če bi jaz si svastiko nabil na čelo, pa bi rekel, ne, jaz imam Indis, to je... Hitler avtoceste delal. Ne, ampak je indijski... Okay. To ja. La gremo. Ja, tudi Hitler je nekaj dobrega naredil, pa Volkswagen, ne. Pa, ne moreš, če neki... Ni nobene koristi od tega, kvečemo škoda. Država ne sme tega uporabljati v nekem državnem pravu. Razniku, ker to deli ljudi. Bo nepotrebno. Sicer je ona zlorabila, da je šla gor, ampak zakaj so pol ostali pa vsi ploskali državni vrh? Se cela dvorana ni ploskala. Se to sem hotel se vprašati, zakaj? Ne? Zakaj s častmi pokopavati socialistične veljake od Baše? Zakaj slaviti če zmeri rdečo zvezdo? Zakaj vrh zmeri leve politike Roma na neke prireditve, kjer se slavi rdeča zvezda. Ali pa, da gre ministrica na Čebine, ne? Yeah. Ki je bila ustanovljena stalinistična partija Slovenije. Ne? Mislim. Tako nepredstavljivo za demokratični svet se tudi mi pravijo, ne, od zuni tega ne morejo razumeti, ne, in tudi ne morejo verjeti, da se to dogaja, ampak pri nas je to nekaj najbolj normalnega, oziroma, če si proti temu, nisi normalen že skoraj, ne? Ne vem, težko bi zdaj neko analizo od tega, ampak vsekakor je pa to nekaj zelo, zelo slabega. Zelo slabega in nekoristnega in ruši temelje države. Ne? Ja, nismo prav hudo ponosni na našo državo, vsaj javno. Ne? Tako nekako smo sramežljivi do te osamosvojitve, sramežljivi do tega, da smo kot majhen narod prišli do svoje države, da smo danes enakovredni eni Nemčiji pa Franciji, ko recimo zaseda svet Evrope. Jaz ne? Vam garantiram, da bo čez ne vem koliko let stal spomenik Franciju jeze v središču Ljubljane. Sem prepričan. Ko bo to prišlo do neke take politične oblasti, ki bo znala to cent in ko bo mogoče tudi že to malo dalje od teh dogodkov, da se bo izkristaliziralo, kaj dejansko bilo tisto, kar je naredilo našo državo, ne, med njimi tudi Francieza in vsi tukaj teli, ki jih tlele tega ne, ne. Vsi tukaj, ki jih tukaj, čeprav v zadnji fazi pristopu, ne, ampak ti pa govorimo o ljudje, ki so pred tem ne, že delovali za slovensko osamosvojitev. Potem tudi operativno, ker jaz ločam idejne osamosvojitelje, pa operativne. Nekateri so v dvojni funkciji, recimo Pučnik je že v dvojni funkciji. Ne, bil v Novi reviji, pa je bil osamosvojitelj kot šef Demosa. Potem tudi Bučar, ne, kot predsednik skupščine, je bil idejni osamosvojitelj v Novi reviji, Bavčar je bil pa bolj operativni osamosvojitelj kot idejni, tudi ne, ampak predvsem je njegova vloga pomembna v idejni osamosvojitvi. Francieza je bil pa samo idejni, ker je umrl leta 1984. Žebot pa tudi seveda, ker je umrl leta 1989 januarja. Ne. No, če pa greva pa na tega, ki je najdebelejša knjiga, ne, Milan Kučan, ni se veliko vedelo o njemu, ne? Takrat res, mislim, da je od 89. ga on nekako svoje stališča spremenil, popravil v korist osamosvojitve. Nekako se mi zdi, da je časovno povezano z usmrtitvijo Čavšeska. Morda. Ko je videl to po televiziji, verjetno, da se je zamislil. To je bilo kar hudo, ja. Je strah bil, ne? Kučan je, ali je pameten, ali predkan, se ni važen, ni slab politik, ne? On je že Cankarjev dom, ki je bil glede tistih rudarjev, ki so stavkali v albanskih, mislim, da je bila Trepča, Stari trg. Yeah. On je, takrat so bili sklican v Cankarjevem domu skupni sestanek opozicije in oblasti. To je bilo zelo pomembno. Pri mitingu resnice se je oblast dobro postavila, ne? Čeprav je še vedno, in Udba njena se je dobro postavila proti tem srbskim pa črnogorskim ljudem, ki so hoteli delati le kraval, ne? Ampak, in potem pa še ta odhod iz kongresa. To so bile tri točke, na katerih mislim, da je on si zagotovil ne samo preživetje, da je potem dvakrat izvoljen za predsednika slovenske države, ne? In to ne moramo reči, da ni to
da ni to izjemno politično to narediti, da iz šefa komunistične partije ne, prideš na demokratično izvoljenega predsednika, demokratično pač, še vedno imaš veliko vzvodov, ki jih protikandidat ni imel. Ne. Ja, pa kako so potekale, kdo je nadziral volilne odbore in volitve? Ampak dobro, to je celko vprašanje. Ampak na vsak način, reči, da to... jaz se spomnim, je bil popularen in mediji so ga dobro delali, kot reformatorja, kot nekoga, ki je preprečil hujše. Ne? Tudi on je znal z ljudmi delati. Ne? In jaz sem bil priča, ko je on stotim partizankam dal na gospodarskem nasličju roko. Ne? In za vsako je vedel ime, za vsako je vprašal, kako mož Pepe, za vsakega moža je vedel njihove družinske težave, neverjetno, kakšen spomin v odnosu z ljudmi. In to seveda potem ti kreira eno veliko popularnost lahko med ljudmi. Med enim delom, ne med vsem. Ampak do, rečemo, do tega 89-ga je bil pa vse prej kot demokrat, ne? Je pa zanimivo to, ne? V tej knjigi jaz ne poročam samo, kaj so poročali Udbo, ampak tudi poročam, kaj so ljudje ali pa novinari govorili o Kučanu, pa je Udba to zabeležila. In tle je zanj ga zelo dobro. Zakaj? Ker takrat se je bila dve varianti Jugoslavije, Milošević ali pa neka Kučanova linija. In zato so ga tujci predvsem gledali kot nekega liberalnega komunista, kot neko rešitev, ker je bila ta Miloševićeva kombinacija pa alternativa grozna. Ne? Pučnik dobro enkrat rekel, da bi bilo treba Miloševiću postaviti spomenik osamosvojitve, ne? Ker svojo noro politiko do Kosova je povzročil razpad Jugoslavije, da smo mi lažje ven šli. Ne? Ampak je, veliko je govora, on tudi negira to zadevo okoli razorožitve teritorialne obrambe, češ, da ni vedel, da ni sodeloval in tako naprej, je tukaj... To je pa taka bolj temna pega, ampak tem Udba ne poroča. Se to je že po nastopu Demosove vlade, takrat Udba seveda, ko Bavčar pride, tako Udbo spremeni v neko normalno... Mislim, da glih ob prisegi v tistem času se dogaja. Ja, tisti dan, praktično se to dogaja. So prišli v fotelje ministrske, so ugotovili, da jim krade orožje. Ne? In kaj je problem? Notranji minister Bavčar je prišel v pisarno in ga edino Ertl ni bil tisti, ki je primopredaje naredil. Ne? In Ertl je vedel, da plenijo tudi, ker so imeli vojaki oziroma teritorijalna obramba, imeli tudi po policijskih postajah orožje spravljeno. Ne? In so plenili po policijskih postajah vojska. In je Bavčar to zvedel, tako je preprečil. In bi bilo par ur prej, če bi mu Ertl to povedal. S tem, da je zelo škodoval tudi, bi rekel, tem našemu oboroževanju, ki je bilo takrat ključno, da smo se sploh lahko uprli v Slovanski ljudski armadi. Ja, Kučan je pa tudi zvedel pravočasno, ne? Pa je mal tist depeša, tista je zelo čas, kar precej časa rabila. Jaz nisem toliko pročul, ampak za Bavčarja pa vem, da ker sem zaradi tega prenosa oblasti Udbe na Bavčarja, ker je paradoks, ne? Da je Bavčar, ki je spremljal po Udbi, ne? Pride v pisarno, pa postane šef te Udbe. Ne? In jo seveda spreminja takoj, upokojine nekog Udbovcev, vzajme orožje, pooblastila in tako naprej. In se začne normalno razvijati zadeva. Ja, okej, vemo veliko, kaj so počeli. Ne? Kaj so pa počeli po upokojitvi? A so lepo šli v penzijo in nehali, ali so še ostali aktivni? Jaz ko mislim, večina Udbovcev je bilo nizko izobraženih tudi. So bili sledilci, so imeli stike za sodelavci, pol so bili tipkarce, so imeli stike šoferi, natakarcami, čistilkami. Ne, to, tudi so njihova poročila niso zelo kvalitetna, bi rekel, v nekem intelektualnem smislu. Večina tega se je upokojila in to ni pomembno niti. Ne. Potem imaš pa vrhove, ki pa so imeli dostop do virov, finančnih virov predvsem. Ne. In to je zgodba, ki jo je opisal en kriminalist, Bojan Podbevšek, v svoji knjigi, jaz sem šel pol to gledati, potem sem še primeril z udbovskimi dokumenti in se vidi, da so v zadnjih dneh režima, v zadnjih mesecih režima hodili v Italijo zapirati račune in prenašati v Švico denar. In to je bil denar iz igralniške dejavnosti. Se pravi, ker je Udba v povezavi z italijansko mafijo izvajala posojilno službo v Portorožu in v Hitu. In Rado Pezdir je zračunil, da je bilo tega, potem so pa ta posilni denar mafije izterjala, pa dala nek procent Udbi, ne, v tujini, na neke račune. In Rado Pezdir je izračunil, da je bilo tega denarja, samo mislim, da iz ene izmed teh dveh igralnic, 300 milijonov evrov v današnjem denarju. To ni malo. In ta denar
so te vrhovni udbovci hodili v tujino takrat in ga nekam prenašali. Se pravi, če so ga prenašali, če je bil denar na nekem računu udbovskem, ne, so ga na drug račun prenašali, ker so bili pa oni titulari. Ne, in to je ogromno denarja. Zato ni nič čudnega, da je danes Ivan Eržen, tako pravijo meni, jaz nimam udbe svoje, da bi to raziskoval, pa tudi nočem imeti svoje udbe, da dela v Švici na energentih. Ne. So imeli pa tudi močno orožje, ne, se pravi, informacije so imeli vseh, lahko so marsikoga tudi izseljevali. To je pa druga stvar. Ne. To Janez Zemljarič, recimo, imel, vedel vse vseh, ne, vseh sodelavcih udbe. Ne. In če ti razkriješ sodelavca udbe, ga kompromitiraš. Ne. Zato je tak problem zdaj z Marto Kostjo. Če ne bilo to kompromitirajoče, to ne bi bil ben problem. Ne. In zato je to, iz tega prihaja neka moč. Ker če ti nekoga držiš na nekih informacijah, da jih boš povedal, bo zate vse naredil. Ne. In ga potem ga lahko pošiljaš na razne naloge. In, in on je veliko vedel, ne, praktično vse. Ne. Ja, zdaj ti gospodje, ne, te so nekako že odhajajo. Ne. Ustvarili so ne, neko gospodarsko usporedno, takrat so se oni zelo veliko z gospodarstvom ukvarjali, šli so v rečemo temu, legalne vode, ne, vemo, da so švercali tobak, od tega so služili veliko denarja in tako naprej. Ne. Celo Italijo so zasul z tobačnimi izdelki, ne, udba, ne. Ne samo naša, tudi Hrvaška. So se med svojo celo spopadali udbe. Ne. Potem piše Rado Pezdir svoje knjige usporedni mehanizem globoke države. Tudi potem, kaj se je potem dogajalo. On gre do leta 2022, ne. Jaz končam na leto 90, ne. Uh-huh. Ko je presečni datum, ko Bavčar prevzame udbo. Ne. Ja, ok. Kaj ću va reči? Glede Marte Kos sva povedala, stvari so jasne, ja, spravim, ni dvoma. Tu, če ni nobenih dokumentov, nobenega drugega, je ta CAE je verodostojen dokument, kjer je ona označena kot konfidentka, ki je imela zaupne stike in poročala tajni politični policiji slovenskega komunističnega vrha. To je dejstvo. Se pravi, bo zdaj sicer včeri je v parlamentu na tem zaslišanju kar suvereno to zavračala, bo pa verjetno malo bolj neprijetno v Bruslju. Zagotovo bo koga zanimalo to ozadje in tako naprej. Sveta, če bo imela evropska vlada udbovsko konfidento v svoji sredini, je to kompromitacija te vlade. Mene, mislim, saj zame, ne? Ali pa v Čeh tisti, ki vemo, kaj pomeni tajna delati za tajno politično policijo. Zagotovo v očeh vseh poslancev ali pa vzhodne ali pa rečemo držav za železno zaveso, ker tam vejo. Na zahodu dostkrat to gledajo malo tako romantično, pa se je bilo ne, nekaj. Ne. Tisti, James Bondovsko. Ja, tisti, ki so pa to doživeli, pa gotovo nimajo simpatiji do tega. Ne. Je to, kakšna to zločinska organizacija, kriminalna, ne. Ja. Morilska pravzaprav, ne. Če gremo od Vosa naprej, ozne udbe. In to ne pozabimo, ne, kdo je bil zadnji slovenski šef udbe, generalni? Politični šef je bil Milan Kučan, ja. Politični šef. Ja. Pripravljate kaj novega? Spet se skozi nekaj pišete, kaj je naslednja stvar, kaj je na računalniku? Rad bi izdal knjigo Temna stran dela 2 in Svetla stran dela 3. knjiga. Se pravi, je prva že išla, druga bo pa zelo zanimiva. Veliko bo imenov in priimkov in kodnih imen razkritih z veliko dokumentacije. Ne. Pa Svetla stran dela, se pravi, tisti na delu, ki pa so bili vendarle spremljeni udbe. Alenka Puhar, Andrej Inkret, ne. Viktor Blažič predvsem. Ne. V njih je tudi veliko dokumentov udbe spremljanja. Tako da ni samo temna stran dela. Ja, vse te knjige lahko kupite tudi v naši knjigarni. Vse knjige.si ali pa na telefonski 080-3477 ali pa v naši knjigarni v BTC-ju, tako da še malo reklame naredimo sploh. Evo, Franc Jeza, ne poznam, tudi meni moram priznati, slišal sem že, nisem pa daleč od tega, da bi vedel to vredno branja, vredno si ga je zapolniti, sploh če bo po Jankoviču dobu, ko Jankoviča več ne bo dobu spomenik. Jaz mislim, da bo. Skoraj nemogoče, da ga ne bo. Ja,
Igor Merza, hvala, da sva tole nekako raztrla ponovno, ne? In zopet, in mislim, da je treba večkrat, da vemo, ne, če ne poznamo zgodovine, se težko... Jo moramo oziroma, ponavljati. Ja, zato se ponavlja, ker ne vemo. Ne? Hvala lepa za ta pogovor. Hvala. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci. To je bilo za ta teden z moje strani vse. Vidimo se pa ponovno v ponedeljek. Hvala lepa in lahko noč. Yeah.